mi bomo torej začeli. Se pravi, jaz sem vam že v povabilu za danes napisala, da se mi zdi res ta današnji pogovor začetek ene zelo pomembne serije. Če bi meni kdo pred tolikimi leti rekel, da obstaja eno tako orodje, kot danes vem, da obstaja, in da nam je s tem orodjem na voljo tudi en sistem 9 življenjskih korakov, tako sem jih jaz poimenovala, 9 življenjskih korakov, bi rekla, ja, super, super, da bi imeli res kaj takega na voljo. No in danes vem, da nam je to na voljo, se pravi, imamo na voljo sistem 9 življenjskih korakov. Zakaj jim pravim življenjski koraki? Zato, ker je to neko zaporedje dejanj v bistvu, ki so predvidena, da jih naredimo, če hočemo, da nas bodo vedno brez nepotrebnih pretresov, da nas bodo naša dejanja pripeljala do cilja. Se pravi, ni nam treba živeti v negotovosti, ni nam treba biti v skrbeh, kako, kaj naprej, ni nam treba biti v situaciji, ko imamo ta občutek, da smo se ujeli v neko situacijo, da se nam je zataknilo. Se pravi, na vse to lahko dobimo odgovore. Zdaj, odkod to znanje izhaja? Jaz sem vam že, odkar se pogovarjamo, ne, sem vam večkrat omenila, da obstaja za mene res zelo dragoceno orodje. Jyotiš je to orodje. Menda naj bi bilo staro več kot 6000 let, zdaj težko vam tukaj zagotavljam, a je ta podatek točen ali ne, ampak v vsakem primeru gre za neko starodavno znanje, ki izhaja iz družbe, civilizacije, ki je bila pred mnogimi leti, torej pred mnogimi tisočletji, da se zdaj ne bi preveč v to spuščala, hočem samo povedati, da je torej, ne glede na starodobnost tega orodja, njegova vrednost brezčasna. In tisto, kar se meni zdi pri tem res zelo dragoceno, je v bistvu, da nam daje res veliko, veliko informacij o tem, kaj smo pravzaprav mi seboj prinesli. Se spomnite, da sem res tolikokrat že poudarila, da ko pridemo v življenje, ne pridemo kot nepopisan list. Da vedno, ne da prinesemo seboj, ampak smo. Smo tudi tisto, čemu res rečem vibracijska matrica. In Jyotiš nam razlaga, raztolmači, sam sekundico. V glavnem, hotla sem prej povedati, da so nam res pomembne informacije na voljo. No in moj namen v teh naših pogovorih ni, da vas jaz učim Jyotiša, to je stvar šole. Jyotiš in življenje slovje podrobneje res poučujem v šoli, ampak nekaj, kar v to šolo vas seveda toplo vabim, če jo niste že naredili, tisto, kar pa se mi zdi primerno, da vam lahko povem tudi tako za vašo osnovno informacijo, pa je to zaporedje 9 življenjskih korakov. Torej, zakaj gre? Snovalci Jyotiša so razumeli, da se vse v našem življenju prihaja v bistvu od znotraj, da naše želje poganjajo naše življenje. In razumeli so, da gre za teh 9 temeljnih želja. In da teh naših 9 temeljnih želja nas motivira za 9 značilnih ravnanj in da je za vsako željo, vsaki želji na voljo neko življenjsko obdobje. Torej, v bistvu, kaj hočem s tem povedati? Da je naše življenje in vsaka izkušnja, ki se jo lotevamo, bo potekalo na najboljši možni način, če se jo bomo lotili po vnaprej predvidenem zaporedju korakov. In te koraki izhajajo iz želja, ki nas motivirajo, te želje se v nas porajajo in bledijo, da tako rečem, spet po vnaprej predvidenem zaporedju in nas motivirajo za določena ravnanja. Zdaj, da ne bom jaz mogoče tukaj
malo nerazumljena ali pa vas zavedla. Ves čas imamo ali pa so v nas, je v nas prisotnih teh vseh devet želja. Če se še enkrat spomnimo, zadnjič sem jih naštela, pa jih bom zdaj še enkrat čist na hitro naštela. Torej, te želje so želja po svobodi, želja po občutku svobode, želja po občutku navdahnjenosti, želja po občutku ustvarjalnosti, želja po občutku podprtosti oziroma zaupanja vase, želja po občutku usposobljenosti, uveljavljenosti, cenjenosti, preskrbljenosti in neodvisnosti. To je teh devet ključnih želja in vsaka od teh devetih želja nas za neko ravnanje motivira. In danes bomo posebej pogledali prvo v nizu teh želja in pogledali, kaj bi se nam lahko dogajalo oziroma po čem je značilno obdobje, ki je povezano s tako željo. Torej, prej sem rekla, vseh devet želja je v nas vedno aktivnih, ampak ne enako intenzivno. Zato gre. Intenzivnost želja se spreminja. So obdobja, ko prevladuje neka želja in je drugo obdobje, ko prevladuje neka druga želja. In ta obdobja so relativno dolga. In seveda se nam v takšnih, v vseh teh obdobjih življenje dogaja na vseh možnih plateh, vidikih, ampak vsakič, za vsako obdobje je značilno, ve se vnaprej in za vsakega od nas posebej se da iz njegove Jyotish rojstne karte razbrati, kaj nas v določenem obdobju najbolj motivira. Recimo, zdaj, ko bomo govorili o želji po svobodi, po občutku svobode, karkoli bomo počeli v obdobju, ko je ta želja v nas najbolj izražena, bomo ocenjevali, bomo sodili, bo naše zadovoljstvo z nami, z življenjem, odvisno od tega, koliko bomo se počutili svobodne. To je bistvo. In ko bomo naslednjič govorili o pač o drugi želji, o želji po občutku navdahnjenosti, s to željo so povezani odnosi, takrat bomo rekli, v tem obdobju, ko je ta želja v ospredju, nam v bistvu vse, kar se nam v življenju dogaja in veliko se nam dogaja, a ne, bomo ocenjevali, bomo na to gledali skozi prizmo odnosov. Če bomo v svojih odnosih zadovoljni, bomo rekli, v redu je, a ne, dobro obdobje in tako naprej, skozi vseh devet želja, devet motivov, devet ravnanj in devet obdobij. A ne? In Jyotish nam pove veliko, pove nam, kako močno je posamezna želja v nas izražena, pove nam, na kakšen način jo bomo izražali, pove nam, kdaj v naši preteklosti in v kakšnih okoliščinah smo se z njo prvič srečali, ker je od tega močno odvisno, kakšna prepričanja okrog tega smo sprejeli. Pove nam, v katerem obdobju življenja bo najbolj intenzivno izražena. Pove nam, na katerem področju življenja jo bomo najbolj intenzivno izražali in seveda v kombinaciji življenjeslovjem, kako iz vseh teh podatkov in iz vseh teh okoliščin potegan za nas najboljšo kombinacijo. In zdaj pa vi men prosim povejte, če to niso dragocene informacije. Ali je to mnogo, mnogo več, torej imamo na voljo veliko več podatkov, kot si velika večina ljudi predstavlja. Če bomo utegnili danes, bomo mogoče kakšno besedo rekli tudi o tem, zakaj v bistvu pa bi rekla, malo, pravzaprav res malo uporabljamo te podatke, ki so nam na voljo, ampak zdaj vsem predlagam, da gremo kar naprej k temu, o čem govori želja po občutku svobode. Torej, najprej bi vam dala malo tako v razmislek, a imate kakšno idejo mogoče, zakaj bi se vsak cikl v našem življenju? Ko govorim o ciklih, v bistvu mislim obdobje, v znotraj katerega se razvrsti vseh teh devet spet želja,
motivov, korakov. Zdaj pa, to obdobje je lahko dolgo življenje, se pravi od našega rojstva pa do našega spočetja, tudi to je en cikl, lahko so pa to seveda vsi različno dolgi cikli znotraj našega življenja. To so lahko situacije, izkušnje, ki trajajo en dan, ampak seveda, kadar so kratke situacije, bodo te želje bistveno, bistveno manj izražene in manj jih bomo prepoznali, ali so pa to torej stvari, s katerimi se ukvarjamo nekaj let in bomo te želje v ozadju, ta obdobja seveda veliko bolj prepoznali. Skratka, ko govorimo o ciklu, mislim čas, znotraj katerega se vseh teh 9 korakov, se pravi zaporedje teh želja in motivov odvije. In evo, rekla sem, a ne, vsak cikl, vedski modreci, snovalci Džotiša pravijo, vsak cikl se začne z željo po občutku svobode. Torej, ta želja po občutku svobode je tista, ki nas motivira, da gremo v nekaj novega in sicer novega v tem smislu, da se osvobodimo tistega, kar se je za nas izpelo. Ampak v bistvu vprašanje, ki sem ga naslovila, je, a imate mogoče kakšno idejo o tem, torej zakaj bi bila želja po občutku svobode tako prvinska, da se z njo začenjajo novi cikli? A vam je želja po občutku svobode pomembna? Je. A ste že slišali za to, da smo za svobodo pripravljeni tudi umreti? Ste že slišali za to, da je življenje brez svobode ni vredno človeka? A ne? Vse te besede imajo seveda veliko težo in dejansko se potrjujejo tudi s tem, torej, da nas ravno ta želja po občutku svobode je tako močna, da smo zaradi nje pripravljeni na marsikakšno spremembo v življenju. Ta želja po občutku svobode velja za zelo vročo željo, za zelo intenzivno željo. Kadar gre za nekaj, kar je povezano s simboliko ognja, povezana je simboliko ognja. Ogenj vedno pomeni strast, pomeni intenzivnost in kadar gre za želje, ki so po svoji naravi vroče, strastne želje, kaj mislite, a smo takrat, kadar je ta želja v nas zelo močna, a smo takrat zelo nagnjeni k razmisleku, se zelo ukvarjamo s posledicami svojih ravnanj, ali smo mogoče bolj temperamentni, bolj nagnjeni k temu, da bi lahko stvari delali tudi precej impulzivno. Manj razmisleka, pa bolj tisto, dost mi je. Ste že kdaj v situaciji, ko ste rekli, dost mi je, jaz tega, mojega življenja je škoda za to, v tem ne vidim čist nobenega smisla več, te zadeve me samo obremenjujejo in me ne zanima, kaj bo jutri, jaz tega več ne morem, jaz se moram tega nekako rešiti, razbremeniti, osvoboditi. Če vas je kdaj, kako, a lahko mikrofonček Tilka vključite? Ja, evo, ste kao? Je, ne? Če kadarkoli smo v takšnem razpoloženju, takrat je zelo očitno, da je prisotna želja, močna želja po občutku osvoboditve. Zdaj pa ta želja, tako kot sem prej rekla, je lahko kratkega veka, ko gre pa za življenjsko obdobje, ki je povezano s to željo, se pravi, ko je pa na ravni našega celotnega življenja, ta želja izražena, zdaj mogoče vam bom potem razložila, kako je s temi obdobji, ampak zdaj samo, da zaključim stavek. Obdobje, ki je povezano željo po občutku osvoboditve, ko gre za cikl našega življenja, traja 7 let.
To ni 7 dni, to ni 7 tednov, to je 7 let. In v teh 7 letih je pomembno, da se zavedamo, da smo pod vplivom sami pri sebi, smo motivirani za to, da se razbremenjujemo stvari, da se osvobajamo stvari. Potem vam bom povedala, kaj vse še pride upoštev v tem obdobju 7 let, ampak hočem to povedati, vedno, kadar je ta želja v ospredju, ne glede na to, v kako dolgem ciklu, bomo čutili veliko predanost, nagnjenost k temu, da si po eni strani poenostavimo življenje, ampak na drugi strani imamo pa nevarnost tudi, da zaradi tega doživljamo kakšno izgubo. Tako da vam bom povedala potem, kaj je povod za eno in drugo. Zdaj sem hotela v bistvu samo mečken vam približati, o čem pravzaprav govorimo, in zdaj bi se rada vrnila še nazaj k temu, kaj pravzaprav za nas pomeni svoboda. Danes sem že veliko krat govorila o tem, da nas ta želja po občutku svobode, vidite, ne rečem želja po svobodi, ampak rečem želja po občutku svobode in tudi ostalih 8 želja, s katerimi se bomo srečevali, ko bo šlo za naslednje korake, bom vedno rekla želja po občutku nečesa. S tem hočem povedati torej to, da gre za naše notranje dogajanje, da gre za to, kako mi čutimo sebe, življenje, dogajanje, in mi smo zdaj že toliko časa skupaj, da veste, da vedno čutimo, kar čutimo, ker doživljamo, kar doživljamo. In ko doživljamo to močno željo po občutku svobode, smo nam v bistvu življenje s tem pove, ali pa Džoti še bolj natančno pove, da se nahajamo v situacijah, ki jih doživljamo kot torej ne vidimo več smisla v njih. Se pravi, ko gre za svobodo, hotela sem vas v bistvu to vprašati, kdaj nam je svoboda kot vrednota, ki nam je v ospredju, ta občutek po svobodi, kdaj si ga najbolj želimo, v kakšnih okoliščinah nam to pride najbolj do izraza? Kdaj mislite, da najbolj začutimo željo po občutku svobode? V kakšnih okoliščinah? Ja, v okoliščinah, ki nam niso mogoče najbolj všeč v tistem trenutku, ko bi jih radi spremenili. Svoboda zagotovo pomeni, da imamo možnost izbire, ampak izbire v tem smislu, da se lahko razbremenimo, osvobodimo stvari, v katerih ne vidimo več smisla. Smisla pa ne vidimo zato, ker se nam zdi, prvič, rečemo, so se izpele, so izvenele, ampak kako mi v resnici vemo, da se je nekaj za nas izpelo, da je nekaj izvenelo? Če samo eno stvar gledamo, samo eno situacijo, tega ne moramo vedeti. Vedno skozi primerjanje. Se pravi, da se je za nas nekaj izpelo. Vemo takrat, ko bi si želeli tisti čas, ki ga namenjamo stvari, ki nas je začela obremenjevati, nameniti nečemu drugemu. Se pravi, da smo v situaciji, ko želimo imeti izbiro. In izbiro v smislu, da lahko zaključimo brez strahu, da se bo kaj slabega zgodilo, da bodo negativne posledice za nas, da se lahko v bistvu osvobodimo, razbremenimo nečesa, kar se nam zdi, da nam jemlje čas za nekaj drugega. In gledajte, vedno, ko gre za ta fenomen svobode, vedno imamo na eni strani, da rečemo, duhovni svet, našo duhovnost, našo duhovno plat, in na drugi strani našo posvetno materialno plat. Vedno je ta razkorak. Ko pravim, da imamo na eni strani našo duhovno plat, zdaj se moramo pogovoriti o tem, kaj je,
kaj je pravzaprav duhovnost. Okrog duhovnosti, tega vas niti ne bom spraševala, zato ker vem, da najbrž toliko, kot je nas ljudi, toliko je verjetno tudi pogledov na duhovnost, ali pa kar je še najbolj zanimivo, zelo redko kdo v moji svetovalni praksi, zelo redko kdo od tistih, ki ima visoko mnenje, mislim, ki mu duhovnost veliko pomeni, ki pravi, da bi si želel iti bolj v duhovni svet, v bistvu zna razložiti, kaj sploh duhovnost je. Ponavadi rečejo, to je pa zelo težko opisati. Jaz vam bom zdaj povedala moje mnenje, in spet, se veste, nikoli ne želim nikomur usiljevati svojega mnenja, poskušam samo neko stališče čim bolj utemeljeno razložiti. In če pogledamo, a ne, da rečemo, s tem se vsi strinjamo, da rečemo, duhovni svet je nasprotje materialnega sveta. To mislim, da je kar dost poenoteno stališče. In zdaj, če pogledamo, kaj je na nas materialnega, je to seveda naše telo. In če rečemo, ok, naše telo je materialno snovno in če je duhovno nekaj, kar ima ravno drugačno naravo, kaj je tisto v nas, kar je pomemben del nas, pa ni materialno, pa ni snovno. To so naše misli in naša čustva. In kakorkoli bi bilo, je verjetno za marsikoga ta odgovor, to stališče presenetljivo, se splača o tem razmisliti. Za duhovnost vedno pravimo, a ne, da smo v tem svobodni, da smo izven časa in prostora in dejansko v svojih mislih smo izven časa in prostora. Nismo ujeti. Duhovnost vedno pojmujemo kot svobodo. Dostikrat je to sinonim. Duhovnost nam predstavlja neke vrste svobodo v življenju. In če pogledamo zdaj dejansko, kje smo svobodni, telo je podvrženo zakonu materije. V telesu ne moramo biti v kateremkoli času in v kateremkoli kraju, a ne? Medtem ko v mislih smo pa lahko. In misli so tisti del nas, ki v bistvu opredeljuje našo svobodo ali pa jo opisuje, in v bistvu to je naša svoboda in to je zelo, zelo dobro razumeti, ko gre za ta prvi korak v življenju, v katerem marsikdo v bistvu že kar obstane. Recimo ljudje, ki živijo z močnim občutkom, da se je njihova služba izpela. Da se je njihovo delo, služba, v katero vsak dan hodijo, da ne vidijo več nobenega smisla, če bi mogli, bi takoj jutri nehali, ampak ne, je strah v ozadju, kako potem poskrbeti za materialni del našega življenja. Se pravi, kako si zagotoviti dobrine, ki si jih pa tudi želimo. In to je ta konflikt. To razumevanje življenja, pogled na življenje, ki je zelo, zelo pomembno, da imamo to razčiščeno, da po eni strani smo in duhovno bitje, mislim, smo duhovno bitje v smislu naših misli in na drugi strani materialno bitje, naše telo in vsako ima svojo naravo. In torej to, da se prvi korak vsakega cikla, se pravi najprej, če hočemo nekaj novega v življenju se lotati, je najprej prvi pogoj, da si mi ustvarimo nekaj časa za to, da se lahko posvetimo nečemu drugemu in da bi lahko si pridobili ta čas. Moramo pač ta čas od nekje drugje vzeti. In to je bistvo tega, a ne, ta občutek svobode, da lahko zaključimo s tistimi stvarmi, ki nam v danem trenutku najmanj pomenijo, ker so nam že dale, ker so nam lahko dale in lahko namesto tega počnemo, razmišljamo, ne še počnemo, samo v tem prvem koraku gre samo za to, da vemo, kaj bi namesto tega, kar se je izpelo, raje. Samo to je vloga prvega koraka, nič drugega.
Se pravi, če vam zdaj razlagam, ne, korake v smislu, kako se lotiti česarkoli v življenju, začnemo vedno tako, da si v neki stvari poenostavimo življenje. Da imamo možnost iti vase, razmisliti o tem, kaj nas obremenjuje, razmisliti o tem, kaj nam ne predstavlja več smisla, torej ali pa premalo smisla, ker bi si bolj želeli početi nekaj drugega. A imate v zvezi s tem mogoče kakšno vprašanje? A se vam zdi logično, da so se vedski riši, torej snovalci, očetje Džotiša, odločili, da bi bil, da, torej, da je ta želja, da so ta obdobja v življenju tista, ki pomenijo začetek nečesa novega. Vedno ne takrat, ko imamo še veliko željo po udejanjanju, ampak takrat, ko se je ta želja že mali spela, takrat je priložnost, a ne takrat nas vleče v nekaj drugega. Vmes rabimo pa malo časa, da vsem tem razmislimo. Zato je obdobje, ko je ta želja po občutku svobode močno izražena, zelo značilno potem, da nas vleče v, torej, mir si želimo. Da si želimo čim manj motečih dejavnikov v življenju. Da si želimo, veliko se takrat ukvarjamo s smislom življenja. In če ne razumemo dobro tega obdobja, lahko zapademo v neko nostalgijo, lahko zapademo v razpoloženje, melanholično razpoloženje, v tem smislu, da se nam življenje začenja dozdevati dokaj nesmiselno. A ne? Se pravi, če se mi prepuščamo svojim občutkom, in občutki takrat, mislim, občutki vedno sledijo mislim, ampak naše misli so v tistem obdobju močno usmerjene k temu, kaj nam je nesmiselno v življenju. In če mi hkrati tega ne pretvorimo v svojih glavah, v to, kaj bi nam bilo bolj smiselno, se nam naenkrat lahko življenje se zazdi zelo nesmiselno. Zelo prazno, zelo neustvarjalno. Materialni svet začenjamo doživljati kot obremenitev. Se pravi, tisto, čemu se običajno želimo ne odreči, ampak razbremeniti se, je zahteva po nenehnem še. Moramo še to, moramo še to, moramo še to. A ne? In zato dosti krat to poenostavljanje, h kateremu težimo, vidimo v odrekanju želja. Se pravi, razmišljanje je lahko takšno. Če se bom odrekla posvetnim željam, bo bistveno manj tistega, kar me zahteva, kar terja od mene moj čas, kar mi v bistvu mal zapleta življenje. In od tukaj izvira to precej prisotno prepričanje, da so želje v nasprotju z duhovnostjo. Da duhovnost pomeni odrekanje željam. Ampak jaz vam to toplo odsvetujem, ker glejte, mi svojih misli, svojih čustev ne moremo ločiti od svojega telesa. To je neločljiva celota. In na telesu imamo čutila in s čutili zaznavamo. In ko naša čutila zaznajo nekaj lepega, nekaj, kar nam je všečnega, nekaj, kar je za naše čute prijetnega, bo avtomatsko se želja v nas porajala. In tega procesa ne moremo ustaviti. Ta proces bi lahko ustavili samo na ta način, da bi se izolirali pred zunanjim svetom. Samo na ta način, da ne vidimo, ne slišimo, nismo v stiku. Edino na ta način nam naša čutila ne bodo zaznavala in dajala informacij, o lepih stvarih, o stvarih,
ki so takšne, da bi tudi mi to želeli biti, imeti, početi. Dokler smo mi odprti v zunanjem svetu, tega procesa ne moremo ustaviti. To je, pravim, edino na ta način, da, ne vem, živimo v samici in temnici. Ampak koliko pa imamo potem od življenja? A ne, vidite, ni na ključje, da veljata samica in temnica, da sta to najhujši kazni. Ne zapor, ampak temnica pa samica v zaporu. To je to. A ne. In glejte, a ne, zato filozofija, da bomo bolj duhovni, kar pomeni bolj pomirjeni, bolj v miru seboj. Verjetno bi se marsikdaj to interpretiralo tudi v smeri manj stresa, da bomo doživljali manj stresa. Sploh v današnjem času gre veliko v to smer, ne, da če se bomo malo odmaknili od zunanjega sveta, bo to pomenilo, da bomo imeli manj stresa, in zelo blizu temu je interpretacija, da to pomeni, da bolj razumemo življenje in da smo s tem seveda tudi bolj duhovni. To jaz mislim, da ni prava pot, ker kje je potem meja, ne? Se pravi, namesto, da bi mi znali ravnotežje vzpostaviti, in bistvo tega prvega koraka, a ne, je ravno vzpostavljanje na novo ravnovesja, ker ko smo mi v tem koraku, ko nam je želja po občutku svobode zelo izražena, pomeni, da smo svoje življenje, da smo v neki točki, v nekem obdobju življenja, kjer doživljamo življenje precej intenzivno, precej upeto v zunani svet. To sem prej rekla, a ne, vedno je ključnega pomena pravo ravnovesje med biti v materialnem svetu, biti v materialnem svetu v smislu imeti dobrine, ki so nam všeč, ki nam po našem mnenju, v naših očeh lepšajo naše življenje, ampak hkrati doseči, da te dobrine ne začnejo imeti nas. Se pravi, da zaradi vsega, kar smo si znali pridobiti, se pravi, da nimamo več toliko od dobrin, kolikor nas stane njihovo vzdrževanje, ali pa enostavno jih imamo toliko, da jih niti ne moramo koristiti več in so nam bolj breme kot karkoli drugega. In torej, prvi korak vsake nove izkušnje, vsakega tega novega cikla je ravno to uravnovešanje. Po eni strani, kaj lahko brez škode zase spustimo, po drugi strani pa, kaj moramo obdržati v svojem življenju, ker če bi čist vse prečrtali, ne, če bi vse, kar je povezano z zunanjim svetom, s pridobivanjem dobrin materialnega sveta, če bi to vse črtali, pa verjetno ne bi doživljali stresa, ampak v bistvu bi žrtvovali s tem svoje življenje. V bistvu bi šli v drugo skrajnost, ki bi zopet pomenila stres, in tokrat stres zaradi pomankanja, ki bi ga v bistvu začeli čutiti. Namesto tega, te pridobitve, tega občutka miru, tega občutka pomirjenosti z življenjem, poenostavljanja življenja, to ne bi bilo več poenostavljanje, to bi bilo v bistvu zapletanje, ker bi se zaradi zanikanja materialnega sveta znašli v situaciji, ko preprosto ne bi mogli si, ko bi bilo življenje spet prazno, pa, ampak tokrat pa zato, ker si ne bi ustvarili priložnosti, da lahko dobimo to, kar nam v življenju pomeni lepo. Predstavljajte si, da ne bi imeli okrog sebe v svojem življenju nobenih dobrin, na katere ste navezani, ki so vam všeč, ki vam lepšajo življenje. In ko govorimo o dobrinah, s tem mislim in stvari in ljudi. To tudi ni, a ne, nobeno pravo življenje. Smisel je vedno ravnovesje. Ravnovesje. In torej prvi korak s željo po občutku svobode nas motivira za to,
da ostajamo na svetu, v svetu, ne zanikamo materialne stvarnosti, ampak hkrati najdemo nov smisel, torej najdemo stvari, ki se jim bomo bolj z veseljem posvečali, namesto tistega, kar se je za nas izpelo. To je bistvo prvega koraka, tako se vedno začenjajo novi cikli. To je ta naš notranji motiv, ki nas žene, da se nečesa novega lotimo. Ampak v tem prvem koraku, poudarjam, še sploh nismo prišli, da bi rekli, nečesa novega se lotevam, ampak smo samo na tem, da se zavedamo, da je treba nekaj iz omare življenja, da tako rečem, umakniti, zato da naredimo prostor za nekaj drugega. Se pravi, poudarek je v delanju prostora, ne v tem, da bi mi že zdaj vedli, kaj hočemo dati v omaro, kje bomo to dobili, kako bomo to uporabljali in tako naprej. A ne? Vse to pride z naslednjimi koraki. Zdaj ta prvi korak pomeni samo narediti si ta življenjski prostor in najpogosteje gre za to, da si v bistvu želimo imeti več miru, da se pravi, ali pa niti ne toliko več miru, kakor to zavedanje, da lahko rečemo konec nečemu, čemur želimo reči konec. Razumete, kaj hočem s tem povedati? Si predstavljate, kakšen je občutek? Probajte se spomniti kakšnih stvari v svojem življenju, ki če bi le lahko, bi rekli konc. Ne grem se več. Ne rabim več tega. A je to osvobajajoč občutek, če vemo, da je to nam vedno na voljo? Jaz mislim, da je. Mislim, da je. In če se ob tem zavedamo, torej da vse se odvija skozi to zaporedje korakov, da jih je 9 in da prvi korak samo to pomeni, da razumemo, da vemo, pri čem smo, vemo, pravi še enkrat, česa ne bi in kaj bi namesto tega raje. Nič drugega nam v tem prvem koraku še ni treba. Kakšno vprašanje je do tukaj? V psihološkem smislu bo to obdobje zelo prepoznavno in značilno potem, da torej to, a ne, ta pogled na materialni svet, pogled na to, ali oziroma pogled na to, v kakšni meri se lahko nečesa razbremenimo, da ne bi na po drugi strani si ustvarili izgube v življenju. Se pravi, da si ne bi zaradi preveč kategoričnega črtanja stvari iz življenja, ki so se za nas izpele, da si ne bi namesto osvoboditve pravzaprav ustvarili nove obremenitve, tokrat zaradi pomankanja dobrin, ki jih rabimo v življenju. In zato se je v tem obdobju potrebno zavedati naslednjega. Torej, vedeti moramo, in to je namen tega obdobja, katerim stvarem se lahko brez škode ne samo odrečemo, črtamo. In vedno so stvari, ki se jim lahko brez škode odrečemo. Pa spet, to ni prava beseda, ker ko se nekaj izpoje, takrat niti nimamo te misli, da se moramo odrekati, ampak preprosto, da z njim zaključimo. Vedno so stvari, ki jih lahko naredimo in obdobje prvega koraka je ravno temu namenjeno, da o tem razmislimo. Kaj je tisto, kar več ne bi in tudi ni nobene škode, ne bo nobenih neprijetnih posledic za nas, če z nečim začnemo. Karkoli, ampak vsak ima, torej vedno je nekaj, kar lahko na tak način končamo. Ne pa vse. So pa stvari, ki pa bi jih ravno tako radi končali, ampak bomo težko to naredili brez posledic zase. In prej sem dala en primer. Zelo nespametno bi bilo v tej do neke mere kar zaslepljenosti, a ne? Ker sem prej rekla, to je zelo impulzivna želja,
To, da imamo dost, da enostavno to ni vredno našega časa, da bi recimo brez razmisleka dal odpoved v službi, ne da bi imeli plan B, ne da bi v tistem trenutku že imeli rezervni scenarij, hkrati pa potrebujemo že mogoče naslednji mesec plačo, prihodke za položnice. Se pravi, hočem reči, v prejšnjem ciklu, spomnite se, poudarjam, življenje se vedno odvija ciklično. In ko govorimo o ciklih in ko govorim o prvem koraku v ciklu, se vedno predpostavlja, da ta prvi korak ni v absolutnem smislu prvi korak, ampak nadaljevanje prejšnjega cikla. In da smo mi v prejšnjem ciklu si že nekaj ustvarili. Nismo brez vsega, nikoli nismo brez vsega. Tudi ko se rodimo, nismo brez vsega. Imamo glavo, imamo roke, noge, torej sposobni smo razmišljanja in sposobni smo opravljanja nekega dela. Sposobni smo učenja. Vedno imamo nek kapital, če hočete, ki nam pomaga v bistvu ali pa nam predstavlja en delček naše materialne neodvisnosti, na katerem potem gradimo prvi korak naslednjega cikla. In se pravi, če je bil naš cikel iz kakršnega koli razloga, naš prejšnji cikel takšen, da smo v situaciji, ko službe recimo ne moramo odpovedati, ker preprosto nimamo materialno, nismo v situaciji, da bi lahko bili brez prihodka. Življenje pravi, tudi v tem primeru lahko pridemo, lahko doživimo, občutimo to svobodo, ampak v tem primeru ne na tak način, da impulzivno, vehementno prinesemo naslednje jutro odpoved našemu nadrejenemu na mizo, ampak da začnemo spreminjati pogled na svojo službo. In če se zdaj spomnite, sem prej čist na začetku rekla, da je ta prvi korak, ta želja po svobodi, v bistvu povezana z našim duhovno, z našo duhovno platjo, in sem rekla, naša duhovnost so v bistvu misli in čustva. In zdaj v tem primeru, pride to do izraza. Se pravi, mi spreminjamo pogled na službo. Namesto, da non-stop razmišljamo o tem, da imamo v glavi, mogoče nam je predaleč, mogoče nam je ne vem, delo ne ustreza, mogoče plačilo ne ustreza. Se pravi, gledamo skozi oči, kjer ne vidimo nič takšnega, kar bi nam osmišljalo našo službo, vidimo pa veliko tistega, zaradi česar bi lahko rekli, to mene več ne veseli, to mi ne kaj drugega bi. Ja, ampak vidite, zato to obdobje kar nekaj časa traja, ker nam ni treba do tega, ni nam treba ravnati čez noč. Občutek svobode ali pa ta občutek osvoboditve bomo začutili v sebi, se bo pojavil že ob misli, da takoj ob prvi misli, ob kateri se bomo v luči naše službe počutili boljše. Vedno lahko pogledamo drugače, vedno že samo to, da rečemo, tudi če nam delo ni všeč, tudi če nam, ne vem, lokacija ni všeč, če nič drugega, imam v tem obdobju zanesljivo plačo, ki jo potrebujem do takrat, ko bom prišla na kakšno boljšo ali pa prišel na kakšno boljšo idejo. Zato, da pridem na idejo, rabim čas. Zakaj? Rabim se mogoče s kom pogovoriti, rabim se mogoče, moram kaj prebrati, mogoče moram vse razmisliti, kaj je tisti moj kapital, ki ga želim pravzaprav v novem ciklu bolj izraziti. In ta čas lahko pridobimo s tem, da se in dostikrat je tako, da se že manj ukvarjamo z razmišljanjem o tem, v kako nemogoči službi smo. Ne vem, kako je z vami, ampak jaz vam lahko povem iz moje svetovalne prakse, pa konc koncev iz mojega osebnega življenja tudi, da vem,
ko pridemo v situacijo, služba, odnosi, karkoli, ni zdaj pomembno, ampak ko se nam zdi, da smo obtičali, ko si želimo nekaj novega, a ne, koliko časa namenimo razmišljanju o tem, tudi takrat, ko v bistvu nismo v tej situaciji, recimo v službi, koliko enega časa pogovora tudi v družinskem krogu, razmišljanja, ko smo na sprehodu, recimo, ali pa ko, ne vem, delamo kakšne rutinske stvari, koliko gre enega časa za razmišljanje o tem, kako je to za nas brez veze, kako je to za nas težko, nesmiselno, a ne, zguba časa. Ta isti čas, ta nič ne vpliva na službo, ker to počnemo, ko nismo, recimo, v službi. Ta isti čas bi lahko namenili temu, da bi razmislili, kaj bi, kakšno službo, kakšno delo bi raje, kaj je tisto, kar nas najbolj, kar nas najbolj v bistvu obremenjuje v tem času, a ne? In s tem že ugotavljamo, da lahko, že vidimo rešitev, že vidimo, kaj lahko, kakšen korak naprej lahko naredimo. Mogoče v tem času, namesto da razmišljamo o tem, kaj vse je narobe, smo mogoče na kavi z nekom, pa mu povemo, kaj znamo, kaj je naša želja. In tako se potem začnejo stvari naprej sestavljati. Se pravi, hočem povedati to, da vedno smo v situaciji, ko si lahko najdemo čas, da zavestno razmislimo ponovno o stvarih, ki bi jih sicer se radi razbremenili, ampak v tem trenutku tega še ne moremo brez škode zase narediti. In že samo zato, da vemo, da smo začeli postopek spremembe, ki bo sicer morda trajal malček dlje, kot bi si mi želeli, ampak že to, da vemo, da smo v glavi prišli do nekega zaključka, že to je zelo osvobajajoče. Za razliko od tiste situacije, ki sem vam jo prej rekla, a ne, če mi skozi isti film vrtimo, samo o tem, kako je nekaj nevzdržno, nemogoče, bo občutek, da nimamo izbire, se samo povečeval. In ko smo v obdobju izražene želje po svobodi, je motiv tako močen, pravim, da nas zelo lahko zaslepi. Zelo lahko. To je eno od tistih obdobij, kadar je ta želja močna, ko nas, se pravi, ta želja po svobodi, ki je tako prvinska, lahko zaslepi, da res nepremišljeno povlečemo potezo, zaradi katere imamo potem manj svobode, kot smo jo imeli, preden smo to potezo potegnili. A je to razumljivo? Kakšno vprašanje mogoče? Komentar. Prej sem videla, je bil en komentar, s katerim se zelo strinjam. Ja, to obdobje, te želje po povečani svobodi, občutku svobode, je neke vrste inventura. Vedno je neke vrste inventura, prav v smislu tega, koliko imeti in koliko spustiti. In pri tem koraku je poudarek vedno v spuščanju, poenostavljanju življenja, zato, da pridobimo na času, da prihajamo do, da lahko naredimo v bistvu prostor za nekaj novega. In zdaj, kaj nam, prej sem že rekla, ne, kaj z Jyotišem dobimo? Torej, dobimo informacijo vsak zase, še enkrat, v kako močno izražena je ta želja, kako smo jo bolj nagnjeni izražati. A bolj tako, da zanikamo stvarnost, ali bolj tako, da smo pripravljeni svojo situacijo sprejeti in začeti najprej na duhovni plati, se pravi v mislih spreminjati njen pomen. A ne? V Jyotišu imamo zelo jasne pokazatelje, ki nam pač pokažejo, s kakšno naravnanostjo, konkretno okrog te želje, smo kot posameznik pač na svet prišli. Potem nam pove še, torej še enkrat, v kakšnih situacijah v preteklosti smo se z njo srečevali,
pove nam, na katerem področju življenja se pri nas bolj odraža in pove nam, v katerem obdobju življenja bo še posebej izražena. No in seveda, a ne, je velika razlika, ali se ta želja, torej ali to obdobje, zdaj pa govorim spet o življenjskih obdobjih, torej ali bo to življenjsko obdobje, v katerem je želja ta želja po svobodi posebej močno izražena, ali ga bo neka oseba, ga lahko, torej kadarkoli tekom življenja ga lahko doživimo. Ti podatki so nam na voljo. Hotla sem pa reči, da bo seveda razlika, ali se rodimo v takšno obdobje, ali ga doživljamo nekje v sredini življenja, ali mogoče ga doživljamo v zadnjih letih svojega življenja. Vedno bo motiv isti. Motiv bo vedno tak, kot sem vam povedala. Ampak, če bomo recimo to obdobje imeli aktivno zgodaj v življenju, v otroštvu recimo, je zelo velika verjetnost, da bodo naše družinske razmere, družinska situacija takšna, da bomo živeli v družini, kjer bo bolj poudarjeno manj kot več. Se pravi, rajši imeti manj, kot imeti več. Lahko bi bil to otrok, ki bi se pač v otroštvu soočal s svojimi očmi gledano s pomankanjem. Da bi morda v družini imel, dobival manj, kot bi si on želel. Lahko bi bilo tudi to, da se tak otrok sooča zelo zgodaj s temi torej, duhovnimi aspekti življenja, pa zdaj govorim bolj v tem smislu navzven, se pravi, torej stil življenja, prehranjevanja, rituali v življenju, in tako naprej. Se pravi, to, kar v marsikija ne, velja kot zunani pokazatelji duhovnosti. Se pravi, tak, te stvari bodo pri tem otroku močno botrovale prvim prepričanjem, ki jih bo o življenju sprejemal. Če je to obdobje, na primer, v osrednjem obdobju življenja, bo zelo verjetno se to navezovalo na službo, na odnose, na tiste stvari, ki nam pač kot odrasli osebi veliko pomenijo v življenju. Če bi bilo to kasneje v življenju, pravzaprav je to obdobje po naravi takšno, da je zelo v sožitju, v ubrano s kasnejšimi obdobji v življenju, ker dlje, ko smo na svetu, bolj prihajamo do tega, da manj rabimo materialnih stvari, pa več tega, da rečemo, notranjega miru. In zato nam je s časom tudi lažje spuščati od sebe stvari. Ampak hočem povedati, ne, vedno gre za isti motiv, vedno gre za to osnovno dilemo, koliko biti del posvetnega, materialnega sveta, koliko svojega časa in življenja nameniti pridobivanju oziroma ohranjanju, ne pridobivanju, ampak ohranjanju, vzdrževanju tistega, kar smo pridobili za ceno, ki jo zato plačujemo svojim časom. To je osnovna dilema in v tem obdobju, vedno, kadar je ta želja izražena, je naša tendenca, naš motiv, gre vedno v smer, kako pridobiti več časa in s tem miru, ki ga s tem povezujemo. Na račun tudi manj dobrin. Ampak se pravi, ta zdrav odnos do tega je, da se zavedamo, a ne, katere dobrine želimo ohraniti in te imamo in za te poskrbimo. Nezdrav odnos pa je, to je pa tisti del, ko lahko ravno v tem obdobju, pravim, zaradi te intenzivnosti te želje, te prvinskosti te želje, zaidemo v čudaštvo, zaidemo v neke skrajne poglede, da tako odstopamo od neke življenja v svojih sredinah, da bi nas lahko naše sredine imele za čudake. A ne, recimo, ne vem, ljudje, ki
se popolnoma odrečejo zunanjemu svetu. Zdaj pa to so lahko redovniki, redovnice, ljudje, ki pač to izberejo kot svoje življenjsko poslanstvo, ali pa ljudje, ki bežijo od materialnega, od posvetnega sveta. To je pa druga stvar, a ne? In največji problem je, kadar se to zgodi na tak način, da se potem v bistvu materialni svet, posvetni, materialne dobrine prikazuje kot vir vsega zla, kot v bistvu grešno plat življenja. A ne? Ne, bistvo življenja je, da razumemo, da je vedno potrebno to ravnovesje, a ne, med mirom, ki si ga lahko zagotovimo, in med dobrinami, ki nam jih življenje ponuja. In že zdaj vam povem, da zelo zanimivo, ko sem jaz pač šla razvozlavati to zaporedje, namreč v Džotišu so nam vsem na voljo informacije o tem, kako se te želje vrtijo in zaporedja, kdaj pride obdobje. Nikoli, nikjer pa ni bilo podane, vsaj do mene to ni prišlo, razlage, zakaj takšno zaporedje, kaj nam hočejo snovalci Džotiša povedati o življenju, povedati o tem, kako naj se lotimo česarkoli v življenju, da bomo na varni strani. In zaporedje tega nam to govori. In to mislim, da mi je pač uspelo razvozlati. In zelo mi je bilo res nepresenetljiv, toplo v bistvu, potrditev tega, kar sem vam že doslej govorila v luči življenjeslovja, ko sem v bistvu prišla do tega, da lejte pa res, a ne, prvi korak pomeni narediti prostor za novo, ampak spet za nekaj novega v materialnem svetu. In zadnji, deveti korak, ko bomo do njega prišli, govori o materialni neodvisnosti. Se pravi, najprej je svoboda in to je svoboda v tem, da lahko končamo z nečim, kar se je izpelo, zato, da gremo v nov cikl, ampak nov cikl, vsak nov cikl se pa konča s tem, da vse, česar se lotimo, ima v bistvu svoj smisel v tem, da s tem povečamo svojo materialno neodvisnost. Se pravi, da lahko lepo živimo zaradi tega, ker znamo narediti ravnovesje med imeti in spustiti in hkrati se ne odrekamo vsemu lepemu, skozi naše oči gledano seveda lepemu, kar nam zunani materialni svet ponuja. In to je harmonija v življenju. Oboje skupaj. A ne? Če pa mi ne razumemo tega zaporedja, če ga ne poznamo, če se pravi, smo nekako prepuščeni temu, da nekako se v negotovosti odločamo in še posebej, če je za nami težka preteklost. Potem je pa v tem obdobju večja verjetnost, da bi naredili križ čez posvetno življenje. Da bi, a ne to, kar sem prej rekla, pridemo do tega, da rečemo, življenje tlakujejo pot v peklo. Ne? Da nas življenje, da nas želje zasužnijo. Ja, če ne razumemo procesa in se mogoče res ujamemo v torej, preobremenjenost, prevelike stroške, ker enostavno pravim, ne obvladamo tega ravnovesja, še enkrat bom rekla, med pridobivanjem in spuščanjem. Sami veste, kako je doma, ne? Če samo prinašamo. V nekem trenutku se je zadeva prepolna in ne omogoča, da bi lahko še kaj novega dodali, ker nimamo kam dati. In enako je v življenju. In zato je ta prvi korak, taki, torej o katerem govori, ki ga motivira želja po občutku svobode, je v bistvu to, narediti prostor v življenju. Se pravi, inventura, razmislek o tem, kaj služi svojemu namenu, kaj nam polepša, osmišlja življenje, kaj ga nam pa obremenjuje, oziroma nas obremenjuje. In čisto vsako stvar,
lahko končamo, za vsako stvar lahko, vsako stvar lahko končamo na tak način, da si ne delamo škode, ne moramo pa tega narediti vsega čez noč. In to pa je torej nevarnost tega obdobja, da bi precej nepotrpežljivo lahko se tega lotevali. In to je to, kar je zelo pomembno, da ne zapademo pač v to, kar sem rekla, čudaštvo. No in to sem še hotla povedati, dve stvari sem hotla še povedati. Ljudje, ki imajo, tako bi rekla, malo v tem duhov, skozi ta duhovni pogled, popačeno razumevanje življenja, se lahko potem tako razočarani v bistvu nad življenjem, tako se jim zdi materialna stvarnost obremenjujoča, da predtem bežijo tudi v svoj navidezni svet. Danes je to zelo pogosto virtualni svet, a ne, računalniški, pač, in si tam ustvarjajo takšno resničnost, ki jo v realni stvarnosti ne znajo do nje prideti, to je torej lahko ta virtualna ali pa tudi substance. Se pravi, najrazličnejše substance, od katerih ali pa zaradi katerih, pod vplivom katerih se počutijo srečnejše, da pač tam dobijo tisto, kar se jim zdi, da jim v zunanjem materialnem svetu ni dostopno. A ne? Ampak spravim poudarjam, vsem je dostopno, če sledimo tem korakom. In to je bil prvi korak. To, kar smo se pač danes pogovarjali. Mogoče za zaključek bi sam še rekla, da, ker ne vem, če sem čist jasno to razložila, se pravi, eno so želje, ki nas motivirajo za določena ravnanja, drugo so pa obdobja. In ko govorim o življenjskih obdobjih, tem, ko sem rekla, da recimo temu obdobju, povezanim s to prvo željo, pripada 7 let, takrat imam v mislih celotno naše življenje, ki se vrti, torej je razdeljeno skozi obdobja glede na želje, ki so v ospredju. Ko pravim ta obdobja, življenjska obdobja, ko opisujem, kaj se nam v tistem obdobju lahko zgodi, imam ta pravzaprav najdaljše faze posameznega cikla v mislih, cikl je življenje, faze so pa ta življenjska obdobja. In a ne, poskušam pač v mečkem povedati, da imate malo občutka že mogoče, že pri sebi mogoče veste, kdaj ste bili v obdobju tega koraka, ampak veliko lažje nam je razumeti druge ljudi. Itak da sebe, ampak tudi druge ljudi, če imamo to informacijo, v kakšnem obdobju so, katera želja je pri njih izražena, da razumemo, kaj jih motivira, potem bolj razumemo, kakšna njihova ravnanja, tudi če nam niso všeč, jih potem res ne jemljemo osebno, ker smo sposobni razumeti, a ne, se pravi, motive v ozadju. Evo, toliko mislim, da sem vam bolj kot ne povedala vse, tako pa tako vam bom še napisala, kje na katerih straneh v Zlati knjigi življenja je ta korak podrobno opisan, ampak spravim, upam, da sem uspela vam neko tako splošno sliko tega obdobja razložiti, se pravi, moj namen je bil, da vam razložim, kaj, s čim se lahko srečujemo v obdobju življenja, ko smo motivirani s to željo, to je ena stvar, pa druga stvar, da vam opišem, zakaj pri tej želji gre in zakaj je ta želja tisti ključni korak, ključni motiv k začetku ali pa v vsakem novem ciklu. Kakšno vprašanje morda? Vse jasno, me veseli. Pa se jaz
od vas za danes poslavljam. Do ene spremembe je prišlo, ne vem, če ste sledili. Jaz sem pred časom napisala, da me 10. septembra ne bo, da takrat ne bo našega pogovora, zdaj pa prišlo do malo spremembe, tako da bom odšla že prej, tako da naslednji teden se ne bomo mogli pogovarjati. Če bom le uspela, če bodo te tehnične pogoji, se pravi dost dober internet, potem bomo se 10. Ampak to vas bom sproti obveščala, vsekakor pa danes teden ne bom uspela. Naslednjič torej pride pa na vrsto drugi korak, odnosi bodo s tem povezani, pa bomo takrat pa tako bomo začeli sestavljati to zgodbo. Upam, da vam bo vedno bolj razumljivo, ne, kako, na kakšen način, logično, ta logika tega zaporedja korakov. Ok, to bi bilo od mene za vas danes vse. Lep večer vam želim, upam, da vas nisem utrudila, ker mi vi nič ne rečete, moram biti pa jaz bolj gostobesedna. Ampak razumem. Tako da, lepo se imejte. Lep večer.